Lepo pozdravljeni. Smo v zares čudnem času. V času, ki si ga nismo predstavljali niti v sanjah. Če ponazorim. Ste si še v januarju letos predstavljali, da boste kaznovani, če boste brez konkretnega in strani odločevalcev točno predpisanega razloga odšli preko meje, občinske meje, mislim. Ste pomislili, da ne boste mogli do svojega zdravnika, ko ga boste potrebovali, da bo na vratih zdravstvenih domov listek, na katerem bo pisalo, da je vstop bolnikom s povišeno telesno temperaturo prepovedan, da majhnih otrok, pri katerih je očitno, da imajo recimo vnetje ušes in zato povišeno temperaturo, ne bodo pregledali brez predhodnega testiranja. Absurd bi rekli takrat. Norija. Vam je kdaj padlo na misel, da vam bodo policisti napisali kazen, če se boste zunaj družili s prijatelji, sodelavci, sorodniki? Seveda, če ne živite z njimi v skupnem gospodinstvu in končno, da vas bo stal kar lep kupček denarja, prekršek, če ne nosite maske vedno in povsod. Gotovo ne. Če bi nam vsem skupaj kdo to rekel, da bo to kmalo naša realnost, sem prepričana, da nas bi večina rekla ne, meni pa že ne bo kdo prepovedal, da ne smem do staršev, ki živijo v drugi občini, ali otrok ali vnukov. Nihče mi ne bo zapovedal nošenje maske in niti slučajno mi ne bo kdo prepovedal, da pojem rogljiček na cesti. To so moje pravice in jih ne dam. Ja, dragi moji, bile so. Zdaj niso več. In mnogi imajo, imamo s tem velike težave. Ampak, kako smo sploh prišli v to, lahko bi rekli, sranje? Če smo soodgovorni, ali lahko pridemo tudi ven iz tega? No, na ta vprašanja bomo danes poskušali odgovoriti z današnjim gostom, ki sicer ni v našem studiu, ampak ga bom zdaj lepo pozdravila na spletni povezavi. To je Nejc Volarič. Nejc, lepo pozdravljen. Hvala, hvala Anita, pozdravljena tudi ti. Morda za začetek, da našim gledalcem razloživa, pa ne bom jaz predstavljala, kdo si, najbolje, da sam poveš. Sicer deluješ zelo mlad, pa vendarle je kupica znanja, ki si ga v tem času že osvojil in tega z veseljem seveda deliš med nas. Torej, na kratko, kako si se srečal s duhovnostjo, ker moški vendarle nekoliko težje gredo v te vode, bolj smo ženske v tem. In kaj te je v bistvu prignalo na to pot? Ja, se mi zdi, da se vsak nekako sreča z duhovnostjo, ko vidi, da obstoječ način življenja zanj več ne deluje, ali pa velikrat se ljudje srečamo z duhovnostjo v stiski. Tako da jaz sem imel tudi nekaj teh stisk skozi svoje življenje in takrat sem začel razmišljati o tem, ali obstaja še nekaj druga, ali so kakšne druge možnosti, ali smo v bistvu sam prepuščeni temu, da nekako trpimo, pa da smo žrtve vsega skupaj, ne, življenja, sistema, kakorkoli. Sem imel skozi življenje par takšnih stvari, ki so me pripeljale do tega, da sem se začel spraševati in odkrivati te skrivnosti, vesolje in kako pride do tega dejansko, da je človek lahko zadovoljen in srečen v vsakem trenutku svojega življenja oziroma tudi, da ko pridejo težave, da nekako najde smisel v tem in verjame, da bo vse ok. Ne. Drugače pa jaz sem, odkar sem končal fakulteto zadnjih sedem let nazaj sem v podjetništvu, sem podjetnik, imam svoje podjetje, ukvarjal sem se z večjimi različnimi stvarmi, imam podjetje, blagovno znamko statistik.si, potem sem bil vmes profesionalni fotograf, ukvarjal sem se tudi z mednarodno prodajo na Amazonu, potem me mogoče v tem podjetniškem svetu še najbolj poznajo, ker sem imel tudi seminarje. Zdaj v zadnjem času, mogoče 2-3 leta, sem pa se najdel tukaj v duhovnosti, ker res želim s tem svojim znanjem, ki sem ga nabral v podjetniških vodah, pa tudi v marketingu, nekako usmeriti v to, da pomagam ljudem do boljšega življenja, pomagam ljudem, da se osvobodijo nekih miselnih vzorcev, nekih travm, nekih podzavestnih blokad in da zacvetijo ne samo v materialnem smislu, kar danes cel svet cveti, ampak v tem duhovnem smislu, ne, da imamo v sebi veselja, radosti, sreče. In to je pa v bistvu predvsem odvisno od naših misli, pa od našega pogleda in odnosa do življenja. In obstajajo tehnike, obstajajo načini, obstajajo znanja, starodavna znanja, pa tudi moderna znanja, tudi kvantne fizike,
ki dokazujejo, da je temu res tako. Na svoji predstavitvi na Facebooku opisuješ dogodek, ko se ti je življenje zrušilo, pravzaprav je prišlo do neke finančne katastrofe, bi lahko rekli. Ja, v bistvu, jaz sem imel par takih prelomnic. Mogoče prva prelomnica mi je bila, ko sem bil 9 let star, ko mi je umrla mama. To je bil en tak nenaden dogodek in že takrat sem bil nekako drugačen od vseh ostalih, že sam zaradi tega, ker pač nisem imel mame, ne, in to je predstavljalo neko stisko pri otroku. Ne. Potem ta mogoče en ta drug tak res preloben moment je pa bil leta 2017, ja, ko je v bistvu smo peljali ta biznis prodaje na Amazonu, sem imel ekipo ljudi, potem se je pa zadeva čez noč sesula, ne, ker so nam račun na Amazonu enostavno ukinili in je to bila tudi ena taka zadeva in je bil, ampak če nazaj pogledam, je bil to klic vesolja, potem nekaj druga je za tebe, na neko drugo pot moraš iti, nekje druge si poklican, to, kar delaš, delaš na silo, to, kar delaš, delaš iz glave, ne iz srca in takrat sem počasi se začel prebujati in nekako začel gledati na življenje drugače. Zakaj misliš, da se z duhovnostjo nekoliko bolj spogledujemo ženske oziroma več obiskujemo seminarjev, bolj smo odprte za te zadeve kot moški? Verjetno ženske nimamo več težav kot moški, no? Ali pa tudi? Ja, mogoče imate ženske več težav z moškimi. Ja, moški delujemo predvsem iz glave, zato smo dobri v biznisu, dobri v matematiki, dobri v nekih racionalnih stvareh. Ženske imate pa 6-krat močnejšo intuicijo kot moški, 6-krat močnejši ta bolj čutni del in ženske, brez da bi vam kdo karkoli povedal, ve, že zaznavate energije, zaznavate nekaj, kar je nevidno v ozračju, bi lahko rekli. Zato, ker imate ta čut razvit zaradi te vaše materinske narave in enostavno naravne predispozicije, ki jo imate, zato da začutite, kdaj je otrok lačen, ko je majhen in ga znate veliko bolj čutiti. Ne? In ta energija je v bistvu vse posod in potuje tudi nadaljavo, ne? Kot nek Wi-Fi bi lahko rekli. Ne? Kot ima računalnik Wi-Fi, podatki tečejo, ti jih ne vidiš, tako lahko ti zaznavaš te subtilnejše impulze, ki so vse posod in zato ženske ni potrebno posebej prepričovati, ampak ko se spreminjate ženske, ker vaš Wi-Fi oziroma vaša intuicija je 6-krat močnejša in vaša energija je 6-krat močnejša, ne, in ko vaš Wi-Fi spremenjene te energije, ne, pride v stik z moškim, se tudi moški počas začne spremeniti, ampak na teh bolj subtilnih nivojih, ker naenkrat se nekaj zgodi. Ne, zato je, se mi zdi, vloga žensk zelo, zelo pomembna, ker spreminjate svet na ta subtilni način in tudi mi s to skupinsko meditacijo ne gremo z vilami pa grablami se boriti pred parlament, ampak enostavno delujemo na tem subtilnem nivoju, ki je pa izjemno, izjemno močen. In ne delamo v smislu, dejmo nekoga zrušiti, ampak samo pošljemo ljubezen, pošljemo dobroto in pustimo vse ostalo ob strani, zato ker bolj kot mi postavljamo pozornost ali pa dajemo pozornost ali strahu ali uporu, bolj to raste. Ne? Če pa dajemo pozornost ljubezni, pa prijateljstvu, pa dobrim stvarem, bo pa to rastlo. Ne? No, te skupinske meditacije, ki se jo pravkar omenili, se bova še vrnila. Zdaj pa morda o tem, torej, o tej subtilnosti oziroma povezavi vsega, kar je. Torej, vsi smo med seboj na nek način povezani v eno celoto. Tako, ja, tako. O tem se govori že tisočletja. Ne? So te stari spisi, ali je to iz Indije, ali je to iz katerega drugega konca, od aboriginov do indijancov. Vsi se nekako so si stvari na enak način razlagali, ampak z drugimi besedami, z drugimi pojmi, z drugimi obredi, z drugimi imeni, z drugimi oblikami in formami. Ne? Danes pa že kvantna fizika, nekako, ko je neka taka, bi lahko rekli, bolj trdna empirična znanost, dokazuje, da če en delec ločiš od drugega in ga postaviš tudi 1000 kilometrov na razen, ko boš en delec spremenil, se bo tudi drugi delec spremenil zraven. Ne? In ljudje smo v tej zavesti nekako tako povezani, kot so v našem telesu povezane celice. Ne?
Ker če pogledamo naše telo, o tem recimo piše Bruce Lipton v svoji knjigi Biologija prepričan, naše celice so med seboj, v bistvu mi smo, naše telo je sestavljeno iz milijarde enoceličarjev. To se pravi skupina enoceličnih organizmov, ki se med seboj povezuje in sodeluje v tem, da ustvari telo, zato ker je pač to nekako bolj učinkovito delovanje. In narava vedno strmi k sodelovanju in učinkovitosti. Ne? Mi smo pa mogoče navajeni iz teh, iz tega, kar smo se vsi v šoli učili, da je vedno neko tekmovanje, da je vedno neko sovraštvo, da vedno je nek sovražnik, ki nas zasleduje in mi z njim tekmujemo. Ne? Bruce Lipton pa govori o tem, da je pomembno sodelovanje in celice med seboj sodeluje, da ustvarijo telo. In tako kot so celice med seboj povezane, da ustvarjajo telo, kot smo, ki smo ti in jaz, tako smo mi med seboj povezani, da ustvarjamo en organizem. Ne? In vse, kar jaz mislim, ima vpliv na celoto in vse, kar celota misli, ima vpliv na mene. To se pravi, mi smo nekako med seboj povezani, tako kot je povezana tema in svetloba, tako kot je povezan sprednji del mene, zadnjim del mene. To se pravi, ta princip jina in janga, ne moremo jih nekako ločiti. Ne? To si bomo zdaj vtisnili v spomin, da bomo lahko zadevo povezali z naslednjo trditvijo, namreč, da je misel izredno močna energija. Tako, tako. Misel je kot nek impuls, recimo, če bi vrgla kamen v vodo, bi začelo more valoviti. In na enak način tudi naše misli valovijo, kot nek Wi-Fi, bi lahko rekla. In vse, kar mi spustimo v eter, ima elektromagnetni vpliv. Ne? To dokazuje danes tudi znanstveniki, ko lahko merijo tvoje možganske valovanje, ne samo tako, da se dotikajo tvoje glave, ampak tudi zunaj glave. To se pravi, naprava je, ki obstaja zunaj glave in lahko meri tvoje možganske valove. Ne? In ti potem izriše na, na grafu. Zato misli imajo izjemen vpliv, in delujejo kot neki, bi lahko rekli, impulzi, ne? Kot neke mini strele, kot neki laseri. Ne? To tudi jaz govorim na meditaciji. Vsak ima svoj laser. Ko pa se te meditacije, ne vem, tisočih ljudi združijo v en laser, v en močen val, ki res želi poslati neko ljubezen ali pa neko dobro stvar, ki je skupna za vse, to spravi za celoten organizem, ki je dejansko človeštvo ali zemlja, potem se dejansko celotno okolje spremeni. In če ti živiš v takem okolju, boš tudi ti bolj srečen. To je neka taka povezanost, ki jo nekako moramo osvojiti in ta zavest se zdaj počasi prebuja. Vse to, o čemer govoriva, je tudi znanstveno potrjeno. Obstajajo številne študije, ki to že potrjujejo. Zdaj, da se vrneva k misli, ne le, da so laser, ki pač nekje tava v vesolju, ampak imajo misli tudi moč manifestacije. Tako, tako. Misli imajo moč manifestacije. Misel si lahko predstavljamo kot recimo vodo. Ne? Vodo imamo v treh agregatnih stanjih. Imamo jo v trdnem in imamo jo v plinastem, po kakem še? Tekočem. Skratka, ja, ok, vodo, to se pravi, vodo imamo lahko v večjih različnih stanjih. In ko je voda v bolj redkem stanju, je to para. Ko pa se voda zgosti, pa pride v tekoče oziroma trdno stanje. In na enak način delujejo naše misli. Ko smo mi na nivoju misli, bi lahko rekli, da je to neko plinasto stanje. Ne? Je zelo razpršeno, zelo mogoče celo nevidno, ne? Mogoče ga celo ne moremo videti, tudi zraka ne moremo videti, pa je vse okoli nas, ker je v bolj subtilnem stanju. Ne? Ko pa se ta energija začne zgoščati, pa pride v trdno stanje. In tem trdnem stanju, to trdno stanje je pa lahko ga otipamo, lahko ga vidimo, lahko ga vohamo, temu pa mi rečemo, ja, to je pa neko materialno, neko trdno stanje, ki se je zdaj manifestiralo. In na tak način z zgoščanjem te energije nekako nastane ta naša materialnost. Ne? Tako. Zdaj smo pa tam, kar si ponavadi ne želimo priznati. Torej, da s svojimi mislimi pravzaprav krojimo svoje življenje. In recimo, Nec, ti imaš izkušnjo, manifestiral si tudi ta finančni
brodolom, če lahko tako rečemo. Tudi jaz, recimo sama, če grem vase, vidim, koliko stvari sem si negativnih zmanifestirala. Zdaj, če bi to vse obrnili v pozitivno, bi živeli lepo življenje. Ja, naš um ali pa naše misli, če si predstavljaš dva psa, ne? Imaš enega psa, ki si ga, ne vem, 3 mesece recimo trenirala, enega nemškega ovčarja recimo, ne? In mu rečeš, Rex, pridi sem, sedi se bo usedel zram tebe, ulezi se bo ulezel zram tebe in pol imaš pa enega drugega psa, ne? Ki ga pa nisi trenirala, ki je pa nekako prepuščen sam sebo in ga pelješ na sprehod in se dereš na njega, pridi sem, te nič ne oboga, te vleče s povodcom. To bi lahko rekli, sta en pes, tisti, ki je pridn, je umirjen um, so nekako kontrolirane misli, ta drug pes, ki je pa nemiren, je pa neumirjen um, je pa um, ki na nek način avtomatsko deluje. In zelo pomembno je, da mi delujemo na tem, da naše misli kontroliramo in da naš um nekako umirimo. Ne? Danes je pa problem, zato ker imamo toliko enih dražljajev in toliko veliko ljudi želi kontrolirati naš um. Zato ker, če naš um lahko nekdo kontrolira, lahko iz njega nekako izvleče energijo. Ali je to v obliki pozornosti na mobilnem telefonu, ali je to v obliki denarja z nekimi reklamami. Ne? In vsak se bori za to, da bi nekako ta naš um kontroliral. Mislim, zelo malo je pa, bi pa ljudje kultivirali neko duhovno prakso, kot je recimo meditacija, obstaja veliko različnih tehnik, meditacija je taka bolj poznana, zato da bi kultivirali ta naš um, zato da bi trenirali tega psa, zato da bi bil priden, da ne bi nas več vlekel na vse strani. Ne? Ko pa imamo mi enkrat to pod kontrolo, ko se nekako umirimo tudi samo meditacijo, potem pa imamo mi svoj um pod kontrolo in nekako nismo več pod vplivom teh zunanjih držav, ali medijev, ali ne vem, kogarkoli, ki nam servira neke informacije, ki nam v bistvu usaja neke misli, ki jim potem, če nam dovolj časa jih usaja, te misli postanejo avtomatizem. Ne? Misli, lahko to pač pozitivne ali pa negativne misli. Ne? Tako. In ko smo nekako okuženi s temi negativnimi mislimi, si nekako zmanifestiramo tudi negativne dogodke. Ja, seveda. To je pa potem posledica. Zato, ker ja, nekako jih sami ustvarimo, ker vse okoli nas je projekcija naših misli, ki se potem zgoščajo, ne? Zgoščajo na nivo seveda čustev in pa potem seveda samih občutkov. In čustva so že bolj zgoščena energija. Potem pa mi nekako sami sproduciramo, sami izzovemo dogodek, da se to začne manifestirati v fizični realnosti. Ne? Ker če smo mi recimo, če smo mi prestrašeni ali pa če smo jezni in napademo nekoga zaradi tega, ne, v ne vem, nekem verbalnem konfliktu, bomo mi sami sproducirali to, da se bo on začel, da bo on prestrašen, ker bomo mi, to se pravi, oddajali tega to energijo strahu, ali pa da bo na nas jezen. In na nek način potem, ne, mislim, ne na nek način, ampak dejansko si potem mi sami ustvarimo to situacijo. Če pa smo, to se pravi, če pa gojimo te misli, ne, lahko bi gojenje misli uporabljali tudi analogijo za vrt, kot jo nekdo uporablja. Ne. Vsak dan moramo mi ta naš vrt pregledati in malo poplet, ali obstaja kakšna zev in to zev izpuli. Če že ne vsak dan, pa mogoče vsak drugi, tretji dan. Če ga pa pustimo, da se ta zev razraste, potem je pa to lahko zelo neprijetno. Ne. In če mi kultiviramo seveda dobre misli, pošiljamo drugim ljubezen, dobroto, se zahvalimo, ne? To, kar so nas učili tudi recimo naši stari starši, mi sami sebe programiramo in potem si tudi manifestiramo lepše situacije v življenju. Vse je plod naše domišljije, vse je plod našega uma. Torej, če čisto plastično ponazoriva, če bomo kar naprej razmišljali o bolezni, o pomankanju, če bomo kar naprej v stanju strahu, panike, je pravzaprav veliko možnosti, da se nam to tudi zgodi. Seveda. Na tem mestu bi mogoče priporočil knjigo Ti si placebo, to je dr. Joe Dispenza. On ogromno govori o teh stvarih, on je tak zelo tak znanstven tip, ta moški princip, vse izmeriti, vse nekako dokazati znanstveno. In ogromno je teh
znanstvenih raziskav, ko so si ljudje skrijerali razne bolezni. Ena zelo taka dramatična je, da se enemu človeku je doktor napovedal, da ima raka, oziroma mu povedal, da ima raka in da bo čez en mesec umrl. In ta človek je dejansko umrl čez en mesec. Potem, ko so mu delali pa obdukcijo, so bo ugotovili, da je imel čist eno nevarno obliko nekega tumorja, ki bi se ga dal enostavno odstraniti. In on je dejansko si skreiral lastno smrt na podlagi prepričanja. Ne? In če je pri tej stvari lahko ta zadeva tako močna, da si skreiral šele pri nekih vsakdanjih, nekih bolj manj dramatičnih stvareh, ne? Kako se lahko to nam manifestira. Ne? Tako. No, ta knjiga je izjemno dobra. In vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, toplo priporočam, da jo preberete, ukolikor je še niste. Fajn je tudi, če jo imamo doma, da večkrat odpremo in obnovimo te zadeve za to, da sami v sebi utrdimo prepričanje o moč misli. Zdaj, eno je to, kar si naredimo individualno za svojimi mislimi. Druga zadeva, v kateri smo se pa znašli vsi, pravzaprav ves svet, pa je ta kolektivna zadeva, to kolektivno prepričanje. Kaj se je pravzaprav na kolektivni ravni moralo zgoditi, da so se zgodile tako drastične spremembe? Ja, zelo dobro vprašanje. Ne? To je en tak fenomen, ki se trenutno dogaja. Fenomen ene vibracije, ki se širi. Ne? Na fizični ravni se to kaže kot vemo kako, ne, vidimo v novicah, to je en fizični odraz tega, ne, kot smo rekli, energija se iz bolj subtilnih nivojev zgošča, ampak to je samo posledica, to ni vzrok. Ne. To, kar vidimo na fizični ravni, pa kar se dogaja dan danes v bolnišnicah, to je samo posledica. Vzrok se je zgodil že mogoče leta ali pa desetletja prej, vzrok je bil pa prvo tu, na miselni ravni. Jaz lahko povem iz marketinga recimo, Tudi Hitler je že to vedel. Ne? Ko ti apeliraš na strah ljudi, takrat so ljudje veliko bolj vodljivi, ne? Mogoče iz marketinga veliko bolj so motivirani za nakup. Ne? Veliko bolj so motivirani za nakup, če jim ti poveš, kaj bodo zgubili, če tega ne kupijo, ko pa kaj bodo pridobili, če to kupijo. Ne? To, jaz delam dosti v marketingu in pač to tako deluje. Ne? In seveda, ker nekako zasledujemo celotna ekonomija, zasleduje neko finančno uspešnost, to je merilo podjetja, je uspešno, ko je finančno uspešno, ko ima več profita. Seveda, če poizkuse so to ugotovili, da deluje in seveda uporabljal boš tisto, kar deluje. Ne? In, ampak noben se pa ni vprašal, kakšne posledice ima pa to za širšo družbo, kakšne posledice ima pa to za naše otroke. Ne? In tako naprej. Ne? Ja, se deluje, ne? Deluje, da ti izmeriš, kaj potrebuješ, da bojo ljudje čim več na telefonu, ker boš ti zaradi tega več zaslužil z oglasi, ne? Ampak kakšne posledice ima pa to za družbo, se pa noben ni vprašal. In vse to, kar se je dogajalo zadnje desetletja, se je počas zdaj manifestiralo v to situacijo, v to krizo, ki pa je seveda hkrati tudi največja priložnost, ker krize so vedno v krizah se vedno ustvari, recimo na delniškem trgu, največje dobičke in kriza je vedno največja priložnost. In vsak problem je seme priložnosti in tako nekako bi lahko pisal, da je nekako do te situacije prišlo in to je, ja, tako nekako. Skratka, verjetno se je v zadnjih letih enormno na kolektivnem nakopičil tudi strah. Strah pred vsem, pravzaprav. Seveda, ja. Strah pred vsem, seveda. Recimo, predstavljamo si, kaj bi bilo, če bi vsakemu gospodinstvu v Sloveniji vzeli televizijo. Samo to si predstavljamo, kaj bi se zgodilo, recimo. Kaj bi se zgodilo, ne? Noben ne bi imel več dostopa do televizije. Družba bi se spremenila čez noč. Ne? Čez noč bi se družba spremenila, neverjetno. Ne? Zato, ker ja, vedno več je tega, ne bom rekel, ja, mogoče programiranja, ampak vedno več je te negativnosti, ki prodaja, ne? Predvsem v medijih in ki se širi kot kuga.
Ne? Vsaka taka zadeva se širi. Sedaj, če pogledate recimo na pošti, recimo glih včeraj sem bil na pošti, pa sem gledal ene revije, ne? Vse govorijo o negativnih stvareh. Ne? O nekih konfliktih, o nekih borbah, o nekih umorih. In to ima katastrofalne posledice na naš um, ne? Če se od tega ne izoliramo. Ne? Zato pač en čist praktičen svet, izolirajte se od teh vseh negativnih novic. Ne? Zato, ker vam škodujejo in vam dejansko vas programirajo hote ali pa ne hote v to, da je vaš um nemiren in zato, da ste vi, da vam ta misel, že ko vi preberete, ko vidite, se sproži misel, ta misel se počasi zgošča, če jo vi seveda kultivirate, če nimate znanja, da pač to je samo misel, ne, da se oddalite od nje, se počasi manifestira v občutek in vas rata strah in ko vas je strah, vi strah vidite vse posotne. In potem vplivate na soseda in ker vplivate na soseda, sosed vpliva naprej in to potem gre z eksponentno hitrostjo, se širi dejansko kot virus. Tako, strahom pa seveda slabimo tudi imunski sistem. Seveda, strahom slabimo imunski sistem, zato ker, ko je človeka strah, takrat telo da ves napor v mišice oziroma v tiste organe, ki jih takrat potrebuje. Ne? Če bi tebe zdaj bi bila v gozdu in bi te začel loviti medved, bi telo rekel, pozabi vse ostalo, jaz moram dati vso energijo v mišice, da zbežim stran od tega medveda. In ti bi letela 10-15 minut, bi splezala tam na drevo pod totalnim adrenalinom, potem bi se pa telo sprostila, ok, medveda ni več, energijo lahko spet porazporedim spet po celotnem telesu, kjer jo telo potrebuje, ali je to imunski sistem, ali je to prebava, ali so to reproduktivni organi in telo bi spet prišlo nazaj v ravnovesje. Ne? Če smo pa mi skozi pod stresom, smo pa skozi v tem krču in dejansko telo je v disbalansu in nima energije za obnavljanje, nima energije za imunski sistem, tako, za nekak normalne funkcije, ki človeku zagotavljajo, bi lahko rekel, neko življenje v ravnovesju ali pa v harmoniji. Zdaj sva pa tam, ko bova začela, zdaj sva odpirala vprašanja, zdaj jih bova pa začela zapirati oziroma odgovarjati oziroma našim gledalkam in gledalcem nekako ponudila neko orodje, s katerim si lahko pomagajo sami in pa s katerim lahko pomagamo vsem, tako v naši državi, v Evropi, kot tudi v svetu. Nonec, ki si pred časom se odločil, da boš pozval najprej seveda Slovenke in Slovence, da se ti pridružijo v meditaciji, ki poteka vsak ponedeljek, zato da, če smo si prej zmanifestirali vse to, kar imamo, smo si dolžni pravzaprav zdaj zmanifestirati čas, ki smo ga živeli, oziroma še boljši, kot je bil v preteklosti. Ja, to bi rad poudaril, da nič ni narobe, pa nič ni slabo. Ne? Ampak samo zavedati se moramo to, da imamo možnost, da izberemo. Vedno imamo možnost, da izberemo. Vedno imamo možnost, da izberemo. In če se nekdo izbere, da bi živel v strahu ali pa v, mogoče v jezi, je tudi to ok. Tudi lahko tako živi, ne? Ampak vedno je pa izbira, da pa izberemo nekaj drugega. Ne? Zato se moramo vprašati, kaj si želimo. Ali si želimo strah, ali si želimo ljubezen, prijateljstvo, dobre medsosedske odnose, si pomagati nekako med sabo. Katero vibracijo želimo, ker vse je nekako vibracija. Ne? Ene tri tedne nazaj sem se zjutraj sprehajal po Ljubljani in sem razmišljal, če je vse nekako konstrukt, če je vse nekako izmišljeno, ne, če vse izvira iz teh konceptov, ki sem jih zdaj navajal, ne, da so vse misli nekako kreacija in če si mi kreiramo takšne misli, kreiramo takšno si okolje okoli sebe in takšen svet, to se pravi, lahko mi skreiramo ali strah na eni strani, ne, ki se zdaj masovno nekako kreira, ne, ali pa skreiramo ljubezen, pa prijateljstvo, pa to, ki dejansko počnemo, vsi hrepenimo, vse si vsi tega želimo. Ne? Ker tudi v vedah, recimo, vede so najstarejši zapisi na svetu, ki izvira iz Indije. Ne? Enostavno, eno sporočilo ved je, kaj si vsak človek želi, ne? Imeti rad in biti ljubljen. In to si vsi želimo, ampak to je samo en nivo vibracije.
en nivo vibracije. In ko mi nekako z mislimi pridemo na to vibracijo, se začnemo mi sami spreminjati, ker vibriramo na drugačen način in začne se spreminjati svet okoli nas. Tako. Mogoče sem malo zašel s teme. Prišel sem na to idejo in nekako sem takoj že isti dan razpisal meditacijo, skupinsko meditacijo ljubezni, pošli ljubezen in spremeni svet. Ideja je bila, da se združimo, da meditiramo vsak teden enkrat, da enostavno gremo čez en tak proces, se umirimo, voden proces, nobeno predznanje meditacije ni potrebno, to je ideja, da je enostavno, da je kratko, noben ne rabi znati meditirati, ker meditacija ni nič druga, kot da se enostavno umiriš in prepustiš sedanjemu trenutku, je ful simple stvar. In potem samo nekak 15 minut, da bi pošiljali ljubezen, da bi ustvarili to močno elektromagnetno polje. Potem, jaz sem že prej poznal te raziskave iz Amerike nekako, ko je par tisoč ljudi skupaj meditirali in se je potem nivo kriminala zmanjšil. Teh raziskav je kar nekaj v teh večjih ameriških mestih, tudi do 25%. Sem rekel, nekaj taga mi lahko naredimo v Sloveniji. Ne? In potem sem gledal te raziskave in za dosten efekt, glede na populacijo celotne Slovenije, je bilo dost že 144 ljudi, ker kvadratni koren od 1% populacije naj bi bilo dovolj, zato ker vsak, ki pride v to skupino, ustvari eksponentni efekt, ker se efekt celotne skupine poveča, ne, naj bi bilo dovolj za celotno Slovenijo preračuna 2 milijona pa še neki, 144 ljudi, ker je to kvadratni koren od 1% populacije, ki je 20 tisoč, ne, da se, to se pravi, 144 ljudi je dovolj, da se začne te koleščki premikati in da se začne nek, to se pravi, močnejši impuls, ki se upajmo, da bo začel širiti. In že, to se pravi, to je bilo v petek, v ponedeljek smo imeli prvo meditacijo, smo že imeli 300 ljudi prijavljenih in smo že dosegli to številko v prvi meditaciji, dejansko v treh dneh od te moje ideje in nas je bilo, mislim, da 150, no, tam okoli. In takrat sem jaz videl, wow, to ljudje res rabijo, vesolje me je podprlo, interes je, dajmo to nekako še razširiti. In zdaj drugi cilj, zdaj nas je 1200 cirka prijavljenih, drugi cilj je, da pridemo do številke 2740, ker to je pa številka, da bomo delovali lahko na področju celotne Evrope. Potem delujemo tudi, je ideja, da se, ker zdaj sem zvedel, da že te neke skupine tudi po Sloveniji obstajajo, pa tudi v svetu, da nekako naredimo svetovno združenje za meditacijo ljubezni ali pa za pač meditacijo za mir, karkoli že. Vsak naj meditira po svoje, vse religije imajo skupne eno in isto stvar in to je ljubezen. Tukaj sploh ni važno, na kak način se meditira, važno, da se meditira za ljubezen. In cilj je, da se nekako v svetovnem merilu združimo, da nas bo, ne vem, par deset tisoč, no, to je nekako cilj in v bistvu zdaj delamo na tem skupnem cilju in odzivi so fantastični, zato ker, jaz ne moram narediti net sam, ti Anita ne moraš narediti net sama, če se pa skupaj povežemo za nek skupni cilj, se lahko pa spremeni čisto vse, ne. In če ni te vibracije, dobrote, ljubezni, če ni te pozitivne vibracije, nam čist nič na tem svetu ne rabi. In to je tisto v bistvu glavna stvar. Edina vera, ki jo imamo, ki jo bi mogli imeti, je pač vera v ljubezen, ne? Vera v to, da smo si lahko oporo, da smo nekako povezani med seboj. Skratka, kar nekaj časa bo gotovo trajalo, da se bodo zadeve začele odražati tudi na fizičnem nivoju, vsekakor pa na teh subtilnih nivojih so odtisi, zadeve že tečejo. Seveda, odtis na subtilni nivoju je instanten, ne? Ker ko ti prideš v eno tako okolje in začneš meditirati, oziroma že samo, ko omeniš besedo ljubezen, ne? Ko sem jaz zdaj govoril o tem, tebi se je kar smejal, ne? In odziv že v tvojem telesu je instanten dejansko, ne? Instanten. Seveda, na kolektivnem nivoju je pa potrebno pač nekaj časa, jaz ne vem, niti nisem navezan na to zdaj, ampak mi pač to damo ta namen v vesolje, potem je pa na vesolju, kdaj se bo to resničilo, pa koliko, pa kaj, pa kako, ne. Kar lahko mi naredimo, ostalo je pa nekako v rokah vesolja. Nec, kako se ti lahko naše gledalke, naši gledalci pridružijo? Vsak, ki bi se želel pridružiti meditaciji, ki je brezplačna seveda,
ki zaenkrat je vsak ponedeljek ob 20, se lahko pridružijo na moji spletni strani natesvolaric.com. In tam boste najdli pod prihajajoči dogodki, en izmed teh je pač ta meditacija, kjer kliknete, upišete podatke, zato da vas lahko obveščamo po mailu, je to to. To je preko aplikacije Zoom? Ja, seveda. Potem pa dobijo avtomatski mail, na tistem mailu je pa aplikacija, je pa link do aplikacije Zoom, kjer se lahko prijavijo, kjer lahko se v bistvu vključijo noter meditacijo. Zdaj, dokler nas je še do 1000 bo šlo preko aplikacije Zoom, ne? Zdaj, ko nas je pa že v bistvu čez 1000, pa če bo vsi prišli na meditacijo, pa ne bo šlo več, bo treba pa eno drugo rešitev najditi, verjetno kar Facebook Live ali pa YouTube Live, zato ker Zoom podpira samo do 1000 ljudi. Ne? Sicer pa si lahko vse te meditacije pretekle ogledajo tudi na tvoji Facebook strani. Lahko si pogledajo ali na moji Facebook strani, Nate Svolarič, ali pa na Facebook strani skupinska meditacija ljubezni, Pošlji ljubezni in spremeni svet, smo naredili posebno skupino, kjer seveda lahko ljudje pošiljajo pozitivno vibracijo tudi čez teden, ne samo v ponedeljek, ko meditiramo, ne, da ostanemo v stiku nekak, da se nekak tudi generira ta zadeva skozi. In tam noter so tudi objavljeni posnetki, no, vsakega tedna. No, ravno to sem želela vprašati, recimo tisti, ki so v ponedeljek popoldan oziroma zvečer zasedeni v službi kakorkoli, lahko meditirajo kadarkoli. Lahko meditirajo kadarkoli, ja, seveda. Močnejši učinek je, če meditiramo skupaj, ampak seveda, vsota vsakega posameznika pa definitivno šteje. In tudi nekateri, ja, nekateri tudi meditirajo kasneje ali pa v posnetku ali pa kakorkoli. Zdaj, ravno zdaj v tem času se pogovarjamo z enim svetovnim združenjem, ki tudi organizira te skupinske meditacije. Ravno danes imam sestanek in se bomo mogoče zamenjali celo dan, zato ker seveda vsi tisti, ki se bojo prijavljali, pa ki so že prijavljali, bomo seveda obvestili po mailu ali pa preko Facebook skupine, bomo mogoče zamenjali dan za to, da se priključimo njihovi skupini. Ne? Da nas bo, to se pravi, naša skupina plus ostale, da nas bo na svetovnem nivoju še v bistvu več, da bomo združeni na isti dan in uro. Ne? Skratka, da bo ta snop laserskih žarkov čim debelejši, čim močnejši. Tako. Nec, jaz predlagam, da zdaj našim gledalkam, našim gledalcem zavrtiva posnetek ene teh meditacij, ki ni dolga in jo lahko kadarkoli, kdorkoli skupaj s tabo seveda gre skozi. Ok, super, ja, se strinjam, fenomenalno. Prav, torej spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, za 15 minut vas prepuščamo Nejcu in temu, da se združimo vsi v ljubezni za boljši svet. Dajmo se najprej lepo namestiti, pa si vzamemo 2 minutke in se samo samo zapremo oči in se samo mirimo. Naredimo par globokih vdihov lahko. Lahko mečken zadržimo dih za par sekund in sprostimo.
lahko vse. In zdaj se vsi med seboj povežemo. Samo energijsko se objamemo en drugega. Se na vseh 156 nas je trenutno povežemo v en tak energijski krog. Se postavimo v krog in se primemo za roke. En tak velik krog. Kot ena velika celica. To naredimo tako, da enostavno damo namenice. Povežemo. Zdaj si lahko predstavljate, kakšen je občutek, ko vas prijatelj objame, ko vas sin ali pa hčerka objame, ko vam je en naključen človek naredi eno prijazno stvar, vas spusti v vrsti, ali pa ko vi nekoga spustite v vrsti, čist brez razloga, samo zato, ker lahko. Predstavljite si, kako začutite ta božanski občutek, ko pomagate neznancu, brez razloga. Kak občutek topline vas preplavi, povezanosti, pretoka energije, ljubezni. To povezanost. Ampak, ko ste v stiski, pa vam nekdo pomaga, prijatelj vas pokliče in se pogovori z vami. In vam pove, da bo vse ok. Ker naenkrat ne noste več takega bremena, ki ste ga nosili, breme pa manjše. Prijetno občutek je to, da je nekdo s teboj, da nisi sam, da si povezan, da teče energija. Tudi če so to ne popolni neznanci, kar v bistvu ironično mi tukaj smo, popolni tujci, dobro, nekateri se poznamo, ampak načeloma smo se tukaj zbrali. Ne? Ker eni tujci med sabo smo se zbrali. To je nek višji namen. Ker čutimo, da to Slovenija potrebuje, da to ta svet potrebuje. Se povežemo v ljubezni. Energijsko, da se povežemo. Da ustvarimo nov svet, kjer bo vladala ljubezen med vsemi nami, kjer ne bo več ega, ampak bomo delovali skupaj kot en organizem, tako kot naše telo deluje kot organizem, milijarde celic. K temu gremo vsi skupaj. Danes to ustvarjamo. Kajti vsaka misel je svoja kreacija. Vsaka misel ima svojo moč. In vse, kar si zamislite, je kreacija, vendar na subtilnem nivoju. In bolj kot to misel mislimo, bolj se zgošča in bolj postaja resnična tudi v fizičnem svetu, na fizičnem nivoju. Kot se bomo povezovali tudi v tej meditaciji vsak teden, bolj bomo to ustvarjali v fizični realnosti, v naših življenjih in življenjih ljudi okoli nas, ki bojo začutili ta naš namen, ki ga imamo, iskren namen. Se povežemo med seboj,
polni neznanci, zato da pomagamo drugim. Brez posebnega motiva, ampak samo zato, ker lahko. In ko pomagamo drugim, pomagamo sebi, ker vse smo mi, smo del ene zavesti, ki je razdeljena na več ljudi, na živali, rastline, ampak vse je en organizem. In ko gledaš tujca, gledaš sebe. Zdaj pojmo s tem občutkom ljubezni na ta naš travnik, na katerem smo bili prejšnji teden, kjer je zelena trava, narava, mati narava nas božja, sonček sije. In tam nas je 160, ki se nas prime za roke in se nas poveže v en ogromen krog. Zdaj na sredino tega kroga ustrelimo ta naš laser iz naših prsi, iz naših src, ga ustrelimo na sredino kroga in v sredino kroga, v sredini kroga naredimo energijsko kroglo. To energijsko kroglo pošljemo ljubezen, pošljemo prijateljstvo, pošljemo povezanost, pošljemo veselje, igrivost, radost, mir. Začutimo vse to, pošljemo to energijsko kroglo in na sredini našega kroga. Kot smo povezani v naš krog, bolj počutimo in pošiljamo to ljubezen. Bolj ta energijska krogla raste, eksponentno raste. Bolj kot pošiljamo, bolj dobivamo pomoč iz nekih drugih sfer. Vzamemo to kroglo in jo pošljemo po celi Sloveniji. In mi še kar naprej pošiljamo ljubezen, prijateljstvo, veselje, radost, igrivost vsem našim prijateljem, znancem, partnere, našim družinskim članom, vsem pošljemo ljubezen. Vsem neznancem, vsem v celotni Sloveniji, skupaj s to kroglo, ki se širi in pošilja ljubezen. Pošilja to vibracijo, to energijo. Vsi srečni in veseli. Naj se nam vsi pridružijo v tem občutku ljubezni, v tem kreiranju dobrote, prijateljstva, povezanosti.
samo da pošljemo vsem Slovencem ljubezen. Pošljemo ljubezen tudi samim v sebi. In prejmemo ljubezen tudi od vseh ostalih ljudi, živali, matere, narave, sonca. Prejmemo jo. Bolj kot pa jo bomo mi prejeli, bolj bomo ostali pomagali, da prejmejo našo ljubezen, ki jo pošiljamo. Zdaj vsak zase, še kar pošiljate ljubezen, na kogarkoli se spomnite, na kakršenkoli način. Pošiljamo ljubezen, prijateljstvo, veselje, da so vsi srečni, da so vsi zadovoljni, da si vsi pomagajo med seboj. Da ko jaz nimam in ti daš, ko ti nimaš, ti jaz dam, sodelujemo skupaj v enem ogromnem organizmu, ki kreira več za vse. Ker ni važno, kdo ima več. Važno je, da imamo skupaj več. Pošljemo ljubezen tudi vsem izven Slovenije, celotni Evropi. Celotni zemlji. Vsem ljudem sveta. Ne bodo vsi zdravi, ne bodo vsi srečni. Radostni, veseli. Ko bodo oni, bomo tudi mi. Tudi mi čutili to energijo in prejemali. Pošljemo ljubezen tudi materi zemlji in soncu, ki je duhovno energijsko bitje, ki nam vedno daje ljubezen. Ne glede na to, smo pridni ali pa poredni, vedno na posjavno nas. Ker veda, ko daje, dobiva. In ko dobiva, tudi daje. Zdaj si predstavljate, na tem travniku se še vedno držimo za roke, pošiljamo to ljubezen. Na ta travnik prihaja ljudje iz vseh strani, ki si želijo delček te energije, ki smo mi ustvarili, si želijo biti del tega. Iz vseh strani prihaja ta ogromni travnik, postaja vedno bolj poln. Več ljudi je, samo ljudi, tam pride tudi živali, se nam pridružijo. Naša ogromna družina, družina življenja, družina zavesti, vsi med seboj,
ljudje iz cele Slovenije, iz celega sveta. Se povežemo eno ogromno, ogromno energijsko kroglo. Ogrom krog, ki naredimo okoli celotne zemlje. Ker vsi želijo biti del tega. Vsi želijo biti del te energije. Pa lahko ustvarimo nebesa na zemlji. To vibracijo, enotnost, povezanost. Ker edina stvar, ki jo ne rabimo, je to, ljubezen. Če bomo vsi stremeli k temu, potem se bodo vse ostale stvari prišle na svoje mesto. Se še zahvalimo en drugemu za doprinos vsakemu posebej, ki je prišel na to meditacijo, vsakemu posebej, ki je pošiljal to ljubezen. Zahvalimo se zemlji, vsem ljudem tega planeta, vsem Sloveniji, da se na kakšen koli način trudijo za dobro, za ljubezen, za prijateljstvo. Zato, da ohranimo to vibracijo, da naredimo matrico, kakršno si sami želimo. Pošljamo to hvaležnost. Rad zahvalo vam, ki ste bili danes tukaj, ste meditirali z mano, ki smo meditirali skupaj. Lahko se počasi malo premaknemo, malo prebudimo. Počasi odpremo oči. Vračamo se torej k Nejcu. Upam, da ste se povezali v ljubezni z njim in z vsem vesoljem, s vsemi živimi biti. Nejc, hvala lepa za ta pogovor, hvala za sporočilo in seveda za to, da širiš ljubezen in si dal pobudo tudi v Sloveniji za to, da se združimo in poskušamo vplivati na to, da bomo lepše živeli. Edita, hvala lepa za povabilo pa za tvoje vprašanje. Fenomenalno je bilo. Upam tudi ljudem, da ste se kaj novega naučili in vabim vas, da širite to vibracijo, da se tudi pridružite meditaciji in da se združimo skupaj v ljubezni. Tako, hvala lepa. Se vidimo torej v ponedeljek na skupni meditaciji. Tako, hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala tudi vam za pozornost. Upam, da sva z Nejcem osvetlila zadevo, ki se nam dogaja, vse z tega stališča, da bomo skupaj stopili in resnično zmanifestirali lepši jutri z ljubeznijo, z vsem srcem podprli vse tiste, ki delajo za dobro. Pridružite se nam, mu, v ponedeljek ob 20. uri, sicer pa kadarkoli na njegovem Facebook profilu. Imejte se lepo in ostanite zdravi.